Počasi se daleč pride, no, razen v prvi rubriki našega kviza. Pred nami so namreč hitre celice, kjer najprej odgovarja ekipa, ki prva pritisne na gumb. S pomočjo danih soglasnikov poskušajte ugotoviti odgovor, ki vam prinese dve točki ali celo tri, če vaši nasprotniki odgovorijo napačno. Upam, da imate radi muzeje. V prvem nizu namreč iščemo kraje v Sloveniji z znanimi pomembnimi muzeji. Začnimo s prvim muzejem. Bistra. Vijoličasti. Bistra. Bistra je pravilen odgovor. Prvi dve točki za Laporje. Dobro, dobro, dobro. Mi pa gremo na naslednji pomemben muzej. Pivka. Vijoličasti, prehitri ste. Rumeni so se prijavili prvi. Pivka. Pivka. Ja, pravilen odgovor. Dve točki. Ja, počakajte, da pokličem vaše ime. Drugače lahko ne vede, pomagate tudi vašim nasprotnikom. Dobro. Rumeni. Koper. Koper pa ni pravilen odgovor. Vijoličasti? Tudi ne. Morda je v Kopru kakšen zanimiv muzej, to da med soglasniki je najprej R in potem P, tako da iščemo Kropo. Kropo, kjer pa je Kovaški muzej. To je pa na Gorenjskem, vabljeni. Tam so torej zelo znani najbolj po svojih žebljih. Dobro, hitimo naprej. V oddaji pogosto opozarjamo na nevarnost zaslonov. Tokrat pa vam lahko občasni pogled na pametni telefon celo pomaga. Iščemo namreč podatke, ki jih vidimo na začetnem zaslonu pametnega telefona. Pa začnimo. Vijoličasti. Vreme. Vreme. Res je, dve točki. Bravo. Vse to piše na pametnem zaslonu. Mi pa gremo na naslednjo informacijo, ki jo dobimo tam. Vijoličasti. Napolnjenost baterije. Napolnjenost baterije je odgovor, ki ga iščemo. Yes. Dve točki za vijoličaste. Še zadnji podatek, ki ga lahko najdemo. Vijoličasti. Datum. In ura. Datum in ura. Datum in ura z malce obotavljena, ampak naša žirija vam to prizna, kar pomeni nove dve točki za vijoličaste. No, tu pa je še zadnji sklop, v katerem iščemo dele prebavnega trakta. Začnimo s prvim delom naših torej prebavil. Rumeni. Trebušna slinovka. Trebušna slinovka je pravilen odgovor. Odlično. Bravo. Dve točki za rumene. Gremo naprej. Vijoličasti. Požiralnik. Požiralnik, pravilen odgovor. Ja. In še zadnji v sklopu. Rumeni. Usta. Usta, ja, pravilen odgovor. Ela je torej s pomočjo ust odgovorila usta, ki je torej prinesel rumeni ekipi. Zadnji dve točki, prvi del je za nami.